To je industrija vredna približno 189 milijard dolarjev. Danes videoigre ustvarijo več prihodkov kot filmska in glasbena industrija skupaj, zaradi česar je industrija videoiger največja zabavna panoga na svetu. Poganjajo jo uspešne franšize, kot so Mario, z več kot 900 milijonov prodanih izvodov, Pokémon z več kot 500 milijoni prodanih izvodov in Call of Duty, ki je prav tako presegel 500 milijonov prodaj. Eden ključnih igralcev v ozadju je Sola. Morda imena ne poznate, vendar je podjetje iz ZDA postalo bistven del igralnega ekosistema. Deluje v več kot 200 državah in razvijalcem nudi orodja za prodajo, distribucijo in monetizacijo njihovih iger po vsem svetu. Naše podjetje vam zagotavlja infrastrukturo za vašo igro, plačilne rešitve in promocijske aktivnosti prek naših partnerskih omrežij. Uporabljamo kanale vplivnežev, monetizacijo oglasov, vse te stvari. Spet gre za ponudnika storitev, ki je v ozadju, bi rekel. Torej gre vse za razvoj iger in ekosistem videoiger. Podjetje pravi, da njihovo infrastrukturo zdaj uporablja 60% od 100 iger z največjimi prihodki na svetu. In izbrali so Tel Aviv za dom svojega prvega X-Sola kluba, 500 kvadratnih metrov velikega središča v središču izraelske startup nacije, namenjenega podpori razvijalcem in ustvarjalcem iger. Vsak dan klub organizira nekaj novega. Naj bo to dogodek, predavanje, srečanje ali salon, poln ljudi, ki se zbirajo, da bi govorili o prihodnosti te industrije. In kako lahko nekdo uspe v tej industriji? Bodi si kot zaposleni v obstoječem podjetju ali pa z ustanovitvijo lastnega zagonskega podjetja ali novega studija v industriji videoiger. To je res kraj, kjer se vsak dan vse združi in vsak dan dobi drugačno obliko. Po podatkih izraelskega združenja razvijalcev iger zaposluje izraelska industrija videoiger več kot 15.000 ljudi in ustvari približno 10 milijard evrov letnega prihodka. Japonska je znana po igralniških velikanih, kot sta Nintendo in Sega. Združene države po velikih studijih je Rockstar Games, ustvarjalec igre Grand Theft Auto. Francija pa po svojih zgodbeno usmerjenih uspešnicah, kot sta Assassin's Creed in Far Cry. Izrael je medtem pustil svoj pečat na področju mobilnih iger. Tel Avivski Moon Interactive je ustvaril Coin Master, eno največjih uspešnic med mobilnimi igrami vseh časov, z več kot 300 milijoni prenosov. Igranje iger združuje dve značilnosti, ki ju nasplošno združujejo tudi Izraelci. To sta umetniški slog in okus, kaj ne? Sposobnost ustvariti nekaj, kar ima pomen. In tudi podatki in tehnologija. Igranje iger je kot popolna kombinacija med umetnostjo in številkami, podatki in, veste, ustvarjanjem. In ta kombinacija res dobro deluje prav tukaj, ker imamo zagotovo ljudi, ki nimajo le duše za ustvarjanje teh neverjetnih stvaritev, ampak tudi intelekt, da jih oživijo na najboljši možen poslovni način. Tako da mislim, da je res dobra kombinacija teh dveh stvari tista, zaradi katere Izrael izstopa v primerjavi z drugimi državami. Toda za številkami in za igrami so ljudje. Razvijalci z idejami, ambicijami in morda naslednjimi svetovnimi uspešnicami. Torej, Digital Combat Academy ustvarja tehnologijo za usposabljanje, da bi omogočila vojakom in taktičnim enotam vajo misij ter urjenje njihovega uma in kognitivnih sposobnosti. Kot igra Call of Duty, vendar za vojake, ki jim omogoča izkušnje na bojišču zgolj z igranjem videoigre. V bistvu sem poveljnik tankovske čete že zadnjih 20 let. Sodeloval sem v vojnah, poleg tega pa je moja dnevna služba produktni vodja in oblikovalec iger v podjetjih kot sta Playtika in Superplay. Zato sem poskušal dobiti izdelek, ki bi lahko mene in moje vojake izuril, ne da bi morali iti na teren, izgubljati čas, strelivo in tvegati poškodbe. Sistem tudi analizira vse, kar so naredili in jim poda oceno glede njihovega odločanja in komunikacije, kaj so naredili dobro in kaj narobe, ter jim pomaga izboljšati se brez tveganja in stroškov. V industriji iger, tako kot v mnogih drugih industrijah, sama dobra ideja ni dovolj. Za izdelavo uspešne igre so potrebni čas, sredstva, strokovno znanje in podpora.
In prav to mnogi razvijalci upajo, da bodo našli v Xola klubu v Tel Avivu. Vsi, ki pridejo sem, pridejo v skupno pisarno, recimo v slogu WeWork, ampak vsi razvijajo igre. Naprimer, tam je nekdo, ki reče: "Živjo, lahko pogledaš mojo igro? Kaj misliš? To sem želel narediti. Kaj praviš?" In jaz rečem: "V industriji iger delam že 10 let. Dal sem mu nekaj nasvetov in jih bo morda, upam, tudi upošteval. Kasneje lahko vidim njegov napredek. Vse skupaj je zelo prijateljsko. Če ne bi delali tukaj, on ne bi dobil teh brezplačnih povratnih informacij, jaz pa mu ne bi mogel pomagati." Tako je to nekakšno skupno sodelovanje na posebnem področju iger, ki je zelo drugačno od katerekoli druge teme, od katerekoli druge. Ni kot fintech, ni kot kibernetska varnost, to je posebna niša, kjer samo ljudje iz sveta iger vedo, o čem govorimo. Lokacija v Tel Avivu je prvi Xola klub. Ameriško podjetje upa, da je to začetek globalne mreže. Ideja je seveda globalna. In ideja je, da si predstavljate, naprimer, družbeno omrežje s fizičnimi lokacijami. Torej, ideja je, da ljudje uporabljajo digitalno platformo za povezovanje in odkrivanje stvari, nato pa gredo na fizične lokacije in se srečajo med seboj. In če potujete in ste član kluba, naprimer, če potujete iz Tel Aviva v New York, greste v tamkajšnji klub in tam srečate ustrezne ljudi. In vedno veste, da kjerkoli greste po svetu, so ljudje iz sveta iger vedno v Xola klubu in hitro rastemo. In že imamo še nekaj lokacij v načrtu. Tako da bo v prihodnjih letih o tem veliko pomembnih novic. V državi, ki je že znana po uspešnem startup ekosistemu, se videoigre pojavljajo kot novo področje inovacij.